Ja, Andreja poznam dobrih 20 let. Zdravo, kaj bo dobrega? Ja. Kaj hin? Ko je prišel k meni na servis, mi je rekel, da bo kandidiral za župana Maribor. Daj mi te linde. In sem bil zredno presenečen, kar ti jaz že to naprej razmišljal, da bi bil dober kandidat. Dodal smo samo, Andrej, imaš pa jajca. Zato pa volilce, prosim, predlagam, imejte še vi jajca, pa volite Fištravca.